Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda, ker vsak glas šteje. To je zgodba o življenju, ki zahteva drugačne poti. Marija, dajte prosim se malo predstaviti. Povejte kaj o sebi, kaj počnete, s čim se ukvarjate. Po izobrazbi sem socialna delavka, ampak ne delam prav v FOH-u, ampak z mamo, jaz pa še enih par prijateljev smo 13 let nazaj ustanovili svojo organizacijo, kjer se večinoma ukvarjamo z Erasmus Plus projekti. Naša tema je predvsem vključujoči projekti, ker je cela ekipa ljudi na vozičku, tako da prek tega nekako ozaveščamo o tem, zakaj je treba delati dostopne projekte. Poleg tega sem pa tudi trenerka na mednarodnem, pri teh treningih, pa voditeljica joge smeha. Odlično. Kako pa poteka vaš dan? Kaj najrajši počnete vsak dan? Ponavadi vstanem okrog 7:30. Prva stvar je seveda nujno kava, potem zajtrk in potem vse ostalo. Okrog 10, včasih grem v pisarno, včasih delam od doma. Opravim stvari, ki jih imam za narediti. Dostikrat so tudi kakšni sestanki. Potem popoldan pa, ne vem, se dobim s prijatelji na kavi, ali pa grem do mesta, ali pa različne stvari, no. Mogoče kdaj v kino, na koncert. Kaj pa vas najbolj navdihuje pri delu in življenju? Kaj bi rekli? Kaj me najbolj navdihuje? Ne vem, življenje samo. Pač da fajn mi je. Sicer nimam več, trenutno sem ga glih prodala, ampak zelo me je navdihovalo kempiranje. Sem imela prilagojen doma narejen kemper, sem šla večkrat kempirati, ampak sem ga prodala zaradi tega, ker sem ga premalo uporabljala. Se meni potem veliko dogodivščin. Vseeno. Sej velika ne delamo na teh mednarodnih projektih in to je kar nekaj potovanja po Evropi. Sicer malo manj kot v 30 recimo, ampak še vedno kar nekaj, no. Odlično. A vas lahko lepo prosim, da mi poveste kaj več o vašem prirojenem stanju? Ja, moja diagnoza je, uradno ime je artrogriposis multiplex, kar pomeni, da gre za obolenje sklepov. Se pravi, ko je bila mami noseča, se moji sklepi niso razvili tako, kot je treba. Ne vsi, eni so bolj prizadeti, eni manj. V praksi to pomeni, da ne morem stegniti kolen in da imam skoliozo. Posledično pa tudi potem, to vpliva na pljuča, na dihanje, te stvari. Ampak ni progresivno in če skrbim zase, nič ne boli, tako da to je v redu. Odlično. Kako pa je to zaznamovalo vaše odraščanje? Ja, zelo zgodaj sem šla od doma, šla sem v Kamnik, takrat se je imenovalo to Zavod za usposabljanje invalidne mladine, tako da sem čez teden bila v internatu, čez vikende doma. In ja, če greš pri 6-7 letih od doma, je to, vsekakor te nekako zaznamuje.
Najbrž kakšne slabe stvari, ampak tudi precej dobrih, recimo to, da moraš se naučiti poskrbeti zase, a ne starši te tako pač doskrat podpirajo, pa te mogoče naredijo kako stvar namesto tebe. Če pa greš od doma, pa se zelo hitro naučiš, da moraš poskrbeti sam za svoje stvari. Tako da ja, sigurno me je to zaznamovalo. In ta samostojnost vas pripeljala do tle, kjer ste danes? Ja, po mojem, da ja. Sigurno. Kako pa ste skozi leta razvijali odnos do svojega telesa, pa gibanja? Ja, do 30. Je bilo večinoma vse okej. Nekaj časa sem imela fizioterapijo, pa pol malo ne, pa tako. Pol po 30 sem pa ugotovila, da moram skrbeti zase, ne, ker sedim skozi v vozičku in fizioterapija je nekaj, kar ni opcija, ampak je pač nujno. A ne, če hočem biti brez bolečin, če hočem biti tako v redu, pa če hočem vzdrževati stanje tako, kakršno je. Tako da imam od, ne vem, 37. leta, 42, imam kar redno fizioterapijo 2-krat na teden in to mi zelo pomaga, da ohranjam kondicijo, zdravje. Super. Ja. Pardon. Kdaj ste pa začutili, da vas voziček ne določa, ampak je samo del vaše poti? Zelo hitro, a ne, zato ker kot otrok sem se okrog vozila s kolesom in a ne, s kolesom lahko greš pač to, kakor lahko greš. Z vozičkom na baterije pa se ti pol kar naenkrat odprejo čist neka nove opcije, a ne, in lahko greš. Ne vem, jaz živim v Ljubljani in kar je znotraj tega kroga, obvoznice, ja, lahko vse brez problema z vozičkom, ne rabim na avtobus. Tako da je pač voziček je v resnici predstavlja neko svobodo. Odlično. Ja. Pa ste se kdaj čutili tudi izključene ali pa napačno razumljene zaradi svoje gibalne oviranosti? Mogoče, ko sem razmišljala o tem vprašanju, sem se spomnila ko sem iskala službo, a ne, delodajalci takoj pač pomislijo na najslabše, a ne. Joj, veliko bo na bolniški, manj bo produktivna, a ne, in pol mogoče ne dobiš priložnosti, ki bi jo dobil drugače. Bila sem na enem razgovoru in so rekli, dansko sem vprašala, če imajo dostopen WC, in potem so mi poslali nazaj, da sem bila super kandidat, ampak ker nimajo dostopnega WC-ja, me ne bojo vzeli. Sem rekla, da pač lahko grem tam na bencinsko črpalko, ker je bila čisto zraven, pa so bili tako, ne, to pa ne moramo dopustiti. Tako da ne, sem potem bila, zaradi tega nisem bila izbrana, ampak smo pol itak sem šla po čisto drugi poti, tako da v redu. Je bilo že namenjeno tako, ne? Ja. Kaj pa bi rekli, da ljudje o vas domnevajo, preden vas poznajo? Je taki tipični stereotipi, a ne, ki veljajo za vse invalide. Pač da spim do 11, da sem cel dan v pižami, da živim od socialne podpore, da... A ne, to so taki neki tipični, predvsem Boga, pa da sem skozi doma, ali pa pač te klasični stereotipi. Vas najbolj razjezijo? Ne, sploh ne. Pač to ni del mene. Mislim, super. A ne, to ni, jaz vem, kje so moje dobre lastnosti in kaj so moje šibke točke. In a ne, neka, vsi imamo neke stereotipe od drugih, a ne, samo na to ne moramo vplivati. Mislim, o svojih stereotipih od drugih lahko, ampak o stereotipih, ki jih imajo drugi o nas, pa itak ne moramo nič narediti, tako da
najbolj kar živeti svoje življenje, pa se najbolj ne ukvarjati s tem. Ja. Tako je. Kaj pa bi povedali tistim, ki sodijo na podlagi vozička, ne da bi poznali vašo zgodbo pa vas? Ne se bati vprašati karkoli. Mislim, zdaj, če to, se prvič srečava, pa je to tako ekstra osebno vprašanje, bolj bom najbrž povedala, da pač mi ni treba odgovarjati na to, ampak če je neko normalno vprašanje, če me nekdo na ulici kdaj te vpraša, ni problema. Ali pa velikokrat pridajo mali otroci, teta ima pa voziček in pol je ful lepo, če mamica reče, ja, ona se pa vozi, ker vprašajo, je to veliko bolj, se mi zdi primerna reakcija, kot to, da pograbijo svojega otroka in so tako ne, in ga odvlečejo stran, tako da pol otroku naredijo travmo, nikoli več ne bo hotel nič vprašati, ker se bo bal. Tako da mi je fajn, da pač vprašajo, seveda v mejah normalne. Jaz ne hodim okrog, pa ne sprašujem ljudi zelo čudnih vprašanj. Tako je. Kaj pa vam daje moč? Je ta joga smeha eden od načinov, kako si gradite to notranjo trdnost? Kaj bi rekli? Joga smeha, mislim, je ful fajn, pa jo bolj vidim kot nekaj, kar lahko ponujam drugim, ker sem se za to izučila. Drugače pa prijatelji, družina, neko to socialno okolje, bolj to, no. Super. Kakšne spremembe pa bi si želeli videti v družbi, ko govorimo o dostopnosti, vključevanju, pa pogledu na invalidnost samo? Predvsem fizična dostopnost za začetek bi bila super, ker imamo v Sloveniji take zelo fajn zakone, pa pač na papirju stvari kar štima, ampak pol v praksi pa malo manj. Pa sicer se ni zgodilo meni, ampak se je zgodilo kolegici, da hodi plavat v Tivoli že leta in leta, pripelje se s svojim avtom, sama gre iz avta, sama gre v bazen in zdaj so ji naenkrat začeli težiti, da rabi asistenta in je bila tako. Jaz sem se sama pripeljala, pač že leta plavam pri vas, ki je fora, in te neke nesmiselne procedure, zdaj, če je ona leta hodila plavat, pa si je zdaj nekdo zmislil, da ker je pač na vozičku rabil v bazenu asistenta, pač čisto nesmiselno. Pa to, da se nove stvari, ki so na novo zgrajene, da se naredijo dostopne na način, da se to preveri pri nekom, če je to res funkcionalno ali je samo na papirju, zato ker mora biti. V praksi. Ja, recimo en tak primer so, ne vem, če poznate te invalidske školjke, ki so ful ogromne, pa od spredje imajo luknjo. Jaz imam kar nekaj prijateljev z zelo različnimi diagnozami in nobenemu nas ta školjka ne odgovarja. Ja, prav navadna školjka bi bila najboljša možna. In ne vem, kdo je ta standard naredil, ampak ni v redu. Ok, zanimivo. Če bi lahko dali en nasvet nekomu, ki pa se trenutno sam počuti omejenega ali izključenega, kaj bi mu oziroma ji rekli? Ja, žal bo mogel narediti prvi korak, nekako imamo to vlogo, da moramo sami dati pobudo, če karkoli želimo, ker ljudi pač je normalno, da to, česar ne poznamo ali pa nas je nekaj drugačnega, tega se vedno malo bojimo, tako da je na nas to, da naredimo vedno prvi korak. Torej se lahko to v bistvu naučimo o vas, kar se tiče poguma, pa veselja do življenja in preseganju meja. Bi še kaj drugega dodali, poleg tega prvega koraka, ki je vključen? In ne se bati preizkusiti stvari,
Recimo, ena taka stvar je, jaz sem si zelo želela iti skočiti s padalom in so mi vsi govorili, oj, veš, pa ni v redu za pljuča, pa ni v redu to, pa ni v redu tisto. In pol je ena moja prijateljica, ki je isto na vozičku dansko šla s padalom skočiti in je rekla, nobenih problemov ne boš imela, super je, sam pejdi. In pol sem res šla, no, sicer sem to dobila za 30. rojstni dan od prijateljev, ampak ja, je bilo fajn, no, je bilo fino. In je treba včasih sam ne poslušati okolice, ampak probati. Ja, mislim probati, a ne sej. Če pa ne deluje, pa pač dobro, pred padalom mora delovati, ampak vse ostalo pa pač treba probati stvari, a ne sam, zato ker a ne ljudje malo strah ali pa se bojijo zate, kar je logično, ampak a ne, če ne probaš, ne boš vedel. Tudi treba pa sam poslušati tvoje telo pa svoje zmožnosti. To, ja. Ja. Ok, super. Če gremo premečkano do zdravstvenega sistema, kakšne so vaše izkušnje z zdravstvenim sistemom? Kako ste se vi srečevali z zdravniki v vaše življenje? Ja, jaz moram reči, da izkušnje imam dobre, ker sama kar nekaj rabim, kar pač voziček, ponoči uporabljam ventilator, zato ker preplitko diham, isti, ki se uporablja za apnejo, a ne, in to vse, kar je zdravstvo. Tako da zdravstvo ima kar precej pomanjkljivosti, ampak še vedno smo glede na marsikatero drugo evropsko državo kar v redu, a ne, in recimo voziček stane 15.000 evrov plus, jaz tega ne bi mogla privoščiti, a ne, zaenkrat to še vse krije zdravstvo in tudi prej se dogaja pozitivna diskriminacija, kot a ne, da bi imela kakršnekoli težave, ker je, ko jo ona je pa na vozičku, a ne, in so ljudje so načeloma prijazni. Ne samo v zdravstvu, ampak tudi nasploh se mi zdi, da malo ta pozitivna diskriminacija. Se pravi, kako takega pri odnosu strani zdravstvenega osebja bi izpostavili pozitivno, da vam da ste celostno ravnani, spoštovani? Ja, načeloma se pravim, je, ker nimam nekih slabih izkušenj iz zdravstva. Recimo en tak dober primer je pa zdaj nazadnje, ko sem bila pri pulmologu, ena zdravnica tako ekstremno prijazna bila in vzela si čas in prvič me je imela tam v ambulanti in si je zelo vzela čas, tako celostno me spraševala stvari, ne samo glede pljuč, ampak tudi če grem kaj k ortopedu, kaj počnem, tako vse je zanimalo, tako res lepa izkušnja. In sem pol tudi to zdravnica priporočila pol dalje, tako da načeloma nimam slabih izkušenj, to bi pa izpostavila kot dobro. Da v bistvu potem zajame tudi ostala področja, ne samo tisto področje zdravstveno, s katerim se ta konkreten zdravnik specializira in ukvarja, ampak kot celoto, da vidi vaše telo. Tako pa, ne obravnavate kot številko, ampak imaš občutek, da si res, da si vzame čas. Je bilo slučajno kdaj kakšna situacija, da ste se bali povedati kakšno, kaj o sebi, recimo kakšne želje, športne ambicije, življenjski slog, ki ste pričakovali mogoče nerazumevanje? Ne, nikoli. Tudi ko ste šli skočiti s padalom, ste to povedali svojim zdravnikom? Ja, ne, nisem.
nisem, ampak sem se pa pozanimala pri eni kolegici, ona ima zelo podobno situacijo z dihanjem in je rekla, nič ne boš imela problemov, ti sam pojdi. In potem sem tudi, sva se s tem gospodom, ki je bil ta inštruktor, sva se prej dobila na kavi, no, tako da sva se spoznala, da sva se pomenila, kako bo stvar potekala, da pol, a ne da je tudi on vedel, kaj pričakovati od mene in če mi mora karkoli še dodatno pomagati. In ni bilo težav. Mogoče bi izpostavila to, no, ko sva lih pri športu, se pa veliko športnih trenerjev ali pa ljudi, ki imajo kakršnekoli delavnice, nimam sam jaz teh izkušenj, ampak tudi moji prijatelji dostikrat se ustrašijo. A ne, ne vem, ena kolegica je hotela iti na neke delavnice, pa je bila ta inštruktorica, joj, veste, to pa ne bo šlo, jaz to ne znam, jaz to ne morem. A ne, pa bi bilo dosti boljše, da bi mogoče reagirala na način, ne vem, ampak da je vas skupaj odkriti ali pa probati, kaj se da. Vi tudi nimate kakšnega zdravnika, ki bi spremljal vaše stanje konsistentno, da bi bili na redne preglede hoditi? Mislim, imam osebno zdravnico, pulmologa, to je pa to, no. Verjetno bi se mogla tudi k ortopedu naročiti, ampak to se pa ne. Ne še. Ne še. Fizioterapijo imam pa dvakrat na teden. V okviru, morate sami iskati v okviru zdravstvenega sistema, dobite? Ne, ni nič krito, se pravi, to moram kriti sama. In ja, to je tudi zelo potrebna stvar, bi bila fizioterapija. Preko napotnice, ne samo v času rehabilitacije, ampak to je premalo, a ne? Vsaj enkrat na teden za nekoga, ki sedi, bi bilo nujno. Okay. A je še kaj drugega, kar se vam zdi, da v zdravstvenem sistemu manjka, da bi se invalidne osebe počutile še bolj slišane, še bolj varno? Na splošno ne bi rekla, da je, a ne se pač zdravstveni sistem je trenutno tak, kot je. Ampak jaz mislim, da smo še kar socialna država in da še kar je nekako v redu preskrbljeno, da prideš do zdravnika, razen te specialisti, ki so pa pač samo predolge čakalne vrste. Pa recimo jaz sem šla na en pregled, pa sem šla potem raje samo plačniško, ker je bilo 3 leta za čakati. Tako da to nam pa sistem celoten problem, ne tako izvedba. Ja, zdaj tega se ne da rešiti kar čez noč, ampak smo pa še kar v redu, no. Veliko poznam teh ljudi po Evropi, pa tako radi se primerjamo z Avstrijo, ampak tudi tam ni vse tako lepo. Recimo meni pripada nov voziček na 5 let, tej kolegici iz Avstrije pa na 10, če dokaže, da voziček ni več vozen. A ne, so tudi take stvari, ki ni vse popolno nikjer. Tako je. Če bi lahko zdravstvenim delavcem, pa v bistvu tudi tem, ki se izobražujejo za zdravstvene delavce, namenili en stavek, ki bi lahko naredil razliko, kaj bi rekli? Ja, isto kot prej, ne se bati vprašati. Se mi zdi, da je to najbolj ključno, ne, da ne sodimo vnaprej, kaj nekdo je, pa kaj kdo ni, ampak da pač vprašamo. Potem empatično pristopiti najbrž naprej, seveda, na podlagi odgovora. Ja, ampak po mojem, da je osnova pri zdravnikih,
bi naj bila empatija, no, če ne vem, zakaj so zdravniki, tako da nek empatični pristop se po mojem kar pričakuje. Že je osnova pričakovana, tako je. Mislim, po mojem, da ja, no. Po mojem, da ja. Tako. Hvala vam, gospa Marija, za vaš čas. Z veseljem. Tako lepo odgovorili na vsa vprašanja, je bilo zelo navdihujoče. Hvala. Res, tako da sem vesela, da sem vas poznala in se v bistvu zelo veselim naših nadaljnjih sodelovanj. Superca. Hvala za vabilo.